Dober dan vsem. Naredimo zdaj dve vaji v zvezi z zmesno temperaturo. Torej, v prvi vaji imamo 2,4 litrov vode pri temperaturi 16 stopinj Celzija in tukaj imamo 0,9 litrov vode in moramo dobiti pri kolikšni temperaturi, zato da, ko jih damo skupaj, po nekem času vse skupaj pride na zmesno temperaturo do 28 stopinj Celzija. 2,4 litrov vode, 2,4 kg, ker je voda, 0,9 litrov je 0,9 kg. Torej, je jasno, da T1 je manjši od T2, ker tukaj, če T1 je 16 stopinj in zmesna temperatura je še večja, torej temperatura 2 bo še večja kot 28 stopinj Celzija. Torej, rabimo princip to, tisti MC delta T. Torej, toplota, ki jo je ta prva masa vode prejela, je enaka toploti, ki jo je druga masa vode oddala. In torej, bomo imeli M1 tukaj, M2 tukaj, C v obeh primerih je enak, ker sta obe vodi. Če bi imeli dve različni snovi, bi imeli dva različna C-ja. In tukaj pišem temperaturne razlike. V tem primeru je T minus T1 in tukaj je T2 minus T. C krajšamo, lahko krajšamo, ker je isti pri obeh. In torej mi iščemo T2. In torej tukaj bomo množiti z oklepajem. M2 T2 minus M2 T. Sedaj, ker mi iščemo tukaj T2, ta člen nese na drugo stran. Torej tukaj je tisto, kar je, plus M2T, je enako M2T2. Sedaj, prav ker iščem tukaj T2, leva stran enačbe je enaka desni, torej desna stran enačbe je enaka levi. Torej M2T2 je enak temu izrazu. Sedaj delim še z M2. Torej, tako ostane samo T2, ko sem hotel, sedaj bi lahko oba člena napisal ulovnjeno M2, če bi hotel. Ampak lahko tudi prvi člen ulovnjeno M2 plus drugi člen ulovnjeno M2. Naredim tako, prav zato, ker M2 tukaj bo šel proč v drugem členu. Torej, tukaj prvi člen M1 ulovnjeno M2 krat T minus T1 in tukaj M2T ulovnjeno M2 je samo T. Sedaj dam vrednosti, 2,4 kg, ulovnjeno 0,9 kg, krat temperatura T minus T1, 28 minus 16 je 12 stopinj Celzija, plus 28 stopinj Celzija. Tukaj bo se krajšal kilogrami, zračunam to in potem še dodam 28 in dobim približno 60 stopinj Celzija. Naredimo zdaj drugo vajo, ki je bolj zahtevna. Torej, imamo 0,6 litrov vode, kar odgovarja 0,6 kg vode, pri temperaturi 12 stopinj Celzija. In tukaj imam baker, imam 45 gramov bakra, kar je 0,045 kg, pri temperaturi 330 stopinj Celzija. Sedaj, specifična toplota vode je 4,2 kJ na kilogram Kelvin, specifična toplota bakra je 0,40 kJ na kilogram Kelvin. Sedaj vidimo, da T1 je manjši od T2 in ta zmesna temperatura je vmesna. Sedaj torej kot prej isti princip, imamo M1, C1, tukaj M2, C2, temperaturna razlika T minus T1 in tukaj T2 minus T. In torej sedaj mi pa zdaj iščemo T, ki ga imamo bodisi tukaj, bodisi tukaj. In torej moramo množiti z oklepajem bodisi na levi kot na desni, torej M1, C1, T. Minus M1, C1, T1 je enako M2, C2, T2 minus M2, C2, T. Sedaj, naša neznanka je v tem členu, torej tista dva člena nesemo na levo, ostale dva člena gresta na desno, torej tukaj M1, C1, T ostane kjer je, ta gre na drugo stran, postane plus M2, C2, T, ta minus M1, C1, T1 gre na drugo stran, postane plus M1, C1, T1 in ta je bil že na desni, ostane na desni. Ker iščemo T, ga izpostavimo. In v oklepaju gre M1, C1 plus M2, C2. Tukaj enostavno prepišemo, drugo stran enačbe in sedaj končno delimo z vrednostjo tega oklepaja. Tako da ostane samo T. Torej, ta izraz ulovnjeno tisto, kar je bilo v oklepaju. In sedaj damo vrednosti. Ampak zdaj opazimo, da tukaj množimo s temperaturo.
In zato tukaj mejna cena se pomnoži s T1, M2C2 se pomnoži s T2, ker množimo z eno temperaturo, ali tudi če bi delili, moramo nujno tisto temperaturo izraziti v stopinjah Kelvina. To sem razložil v drugem videu, drugače ne dobimo pravih rezultatov. In torej tukaj 12 stopinj Celzija sem mogel, in tudi ta 330 stopinj Celzija sem mogel pretvoriti v Kelvine. Sem nekoliko zakrožil, namesto 273,15, torej nič Kelvinov, namesto bi vzel na minus 273,15, sem vzel na minus 273. In sem torej tukaj enostavno seštel 273, tukaj dobim 285 Kelvinov, tukaj dobim 603 Kelvine. Sedaj, masa ena, nič več 6 kg, krat C od vode, 4,2 kJ na kilogram Kelvin, T1 285 Kelvinov, plus nič več nič 4,5 kg, C od bakra, nič več 4 nič kJ na kilogram Kelvin, krat 603 Kelvinov, ulomljeno. In sedaj tukaj opazimo, da tukaj imamo mejna cena T1 in tukaj imamo mejna cena. Tukaj ima 2C2 T2 in tukaj ima 2C2. Torej, v bistvu ta prva dva faktorja tukaj, plus ta druga dva faktorja tukaj. Torej, v števcu krajšam kilograme, tukaj, mislim, kilogram s kilogrami, Kelvin s Kelvini. In tudi tukaj. Tukaj spodaj v imenovalcu pa kilograme s kilogrami, enostavno. Tukaj sedaj pomnožim to in dobim to v kilojulih. Pomnožim to in dobim to vrednost v kilojulih. Bi lahko že tudi direktno seštel, če bi hotel. Torej, tukaj množim ti dve vrednosti in dobim v kilojoule na Kelvin in tukaj množim te dve vrednosti in dobim v kilojoule na Kelvin. Tudi tukaj bi lahko zdaj seštel, če bi hotel. Tukaj zdaj seštejem, dobim 729 kilojoule, ulomljeno 2,5 kilojoule na Kelvin. Kilojoule se krajša in enota je ena ulomljeno Kelvin, torej Kelvin, in to zračuna, koliko je 292 Kelvinov. Sedaj pa ki lahko spet pretvorim v stopinje Celzija, če me zanima. Zdaj, ko sem dobil to vrednost, torej odštejem 273 in dobim 19 stopinj Celzija. Samo ena majhna stvar, da preverimo. Torej, temperatura vode je bila 12 stopinj Celzija, temperatura bakra je bila 330 stopinj Celzija. Ta 19 je med enim in drugim. Če bi dobil eno vrednost, ki ni med enim in drugim, bi bilo gotovo, da sem kaj zgrešil pri računi. Gotovo. Mora biti med enim in drugim. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.